Danes smo pri bohinjski kraljici. To je najdebelejša bohinjska smreka, za katero se je nedavno izkazalo, da je tudi najdebelejša smreka v Sloveniji. Da smreka doseže take dimenzije, mora imeti izjemno srečo. Ta smreka raste na nadmorski višini 1300 metrov, v strmih pobočjih Mirankov, na eni taki polici, na kateri ima dovolj hrane, dovolj vode, zaščitena je pred močnimi sunki vetra in zaenkrat se uspešno bori tudi proti podlubnikom. Ker pa takšne smreke ponavadi rastejo na tako nedostopnih terenih, pa mora imeti še srečo, da jo sploh kdo najde. V letu 1993 smo po naključju odkrili tole izjemno drevo, o katerem do takrat ni bilo nobenih podatkov. Da se v tej mogočnem pobočju nekaj nahaja, sem pozimi leta 1992 opazil iz zgornje postaje žičnice Vogu. Julija 1993 sva z Markom Gašperinom pregledala to širno območje, bom rekel, tega gorskega bukovega gozda in na koncu prišla do tega mogočnega drevesa. Presenečeno so obstala pred izjemnim drevesom, o katerega do današnjega trenutka ni bilo nobenih podatkov. Raste na nedostopnem terenu, zato smo se odločili, da jo posnamemo in jo na ta način predstavimo tudi vam. Kraljica bohinje raste v gozdu, ki je v lasti Nadškofije Ljubljana. To drevo je zaščiteno kot naravna vrednota državnega pomena, izločeno pa je tudi kot habitatno drevo. To pomeni, da bo to drevo ostalo na tem mestu tudi potem, ko bo odmrlo. Tukaj je sedaj izvrtek v tej slamici. Na hitro smo ocenili, da je starost približno 250 let, sedaj pa ga bomo odnesli v laboratorij, kjer ga bomo zbrusili ter pod lupo natančno prešteli število letnic, tako da dobimo neko res zanesljivo oceno za starost za to drevo. Na tej strani je pa že skala taka, da ko zmeriš obseg, tlele pogledaš, tle ima 18 cm. Debela pa zelo tenke veje. Gozdarji merimo premer dreves na višini 1,30 m. Ta smreka ima na višini 1,30 m hipertrofijo, zato bomo to smreko izmerili enkrat pod njo, enkrat nad njo in bomo na to vzeli povprečje. Danes je bilo izmerjeno, da je smreka visoka 47 metrov. Premer smreke je 169 cm, volumen debla znaša 31,6 kubičnih metrov.
Takšna drevesa imajo pomembno vlogo za gozd, za biotsko pestrost in tudi za nas ljudi, saj se lahko veliko naučimo iz njih. Obenem pa predstavljajo pomembno vez med preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo. Na podlagi današnjih meritev ugotavljamo, da je to najdebelejša smreka v Sloveniji. Skritih nedostopnih kotičkov pa je še nekaj in mogoče je, da obstaja še kakšna debelejša.